Budemo si čuterke. Tri gosti začenjajo drugi tur. 4 glasiči, 4 glasiči, 5 glasiči, 11 glasiči, 4 glasiči, 13 glasiči, Gaskoj. Številka nič, Jan Zdomen, 3 riski črt, Lernik Luka, številka 12. 22, Bežan Martin. Osebna napaka. Jan Zdomen. Manjeli prostih metov Tušik Tim, to je njegova četrta zaporedna točka z njim prostih metov. Ostaja Stol Kutar. Ponovno na začetku.
posebna napaka številka 13, Auri Gašper, pristopi v napadu. Zobo domačje. Zobo tudi Auri Gašper je pri svoji tredji osebni napaki. Thank you.
Kupato, najvišji Crna Gora. Thank you.
ossuna data Gino Verdić, dai prossimi moto o ringrazio. Najbolj prijazna do